the best. Enač, danes sva imela ful komarjo, ampak zato upam, da je tukaj bolj zabaven pogovor, pa začnimo. Krvosesavski. Dobar dan, danes z mano tukaj igravc, napovedovalc, povezovalc, stand-up komik, komik Nidani, Miha Brajnik, živjo. Lepo zdrav vsem. Evo, koliko kar si videl, izobraževalne narave, tako da šraufamo, šraufamo, začneva pa s tvojim stand-upom. Koliko si še zdaj kaj domač v stand-up in koliko kaj nastopaš? Glede na to, da je zdaj glih nek pokoronski cajt, ki je bil en tak mehno okno priložnosti za nastopanje, sem imel glih prejšnji teden en nastop, pa noč verjel vsebina je bila koronska. Manj, kot sem včasih nastopam, ampak se mi zdi, da bo zdaj, ko se bojo odprla gledališča, pa kulturne prireditve, pa fešte, pa tako naprej, je folk potreben pa željan druženja, tako da se mi zdi, da bo zdaj spet velik stand-up nastopov. Nice. Drugač si pa tudi zelo odrski človek ti, ne? In ko si zdaj počel pa, ki je bilo ta dva meseca, ko ni bilo ljudi na prireditvah? Ja, v bistvu čisto vsi, ki se ukvarjamo takole z nastopanjem, smo mečkem popušili in smo bolj kar ne ali tuhta ali pa pripravljali materiale za naprej ali pa kaj snemali. Zdaj najbolj si videl, da je veliko ljudi iz karantene pošiljali neke domače posnetke ali se pa delali norca iz teh domačih posnetkov. Nekaj podobnega sem tudi jaz delal, ampak večina dela je bilo pa v bistvu z mislimi za televizijo. Ker za snemanje ti načeloma ne rabiš velike ekipe, ne rabiš neke distance, ker ni drugih ljudi, tako da največ smo za televizijo delali. Super, a to si delal tudi kaj, videl sem te na jumbo plakatih že, ne? Ja, zdaj, to je bila reklama za enega velskega živilskega trgovca, ki snemam eno oddajo, ki ima tudi neke elemente stand-upa, gre pa za eno tako satirično kuharsko oddajo. To je bilo tudi za televizijo, pa na televiziji, ampak ne, bolj govorim za projekte, ki naj bi prišli naprej. Se pravi, pripravljaš nove stvari, si skozi aktivn. Kaj si bolj domač, kot igravc ali kot pisec? Veš kako, osnovno šolo v narekovajih sem jaz naredil z nastopanjem. Se pravi, prvi koraki s to umetnostjo moji so bili z nastopanjem v gledališču in pol naprej v improvizaciji, pa pol naprej v stand-upu, pa v filmih, pa klasičnih igranih oddajah, pa tako. Ampak, če bi pa črto potegnil pod zadnjih 10 let, sem pa bolj domač ali pa več časa se zadržujem z računalnikom ali pa z zvezkom, kot pa z nastopanjem. Pa še kar pišeš v bistvu tako analogno, tudi v zvezke pa to. Ja, ja, jaz sem kar old school, malo zaradi tega, ker imam težave s temi novimi tehnologijami, pa sem kol čist nisem adapteril na te mobilne telefone za opomnike, pa tako, a ne, jaz jih imam še zmer za tiste osnovne tiste stvari, ki jih rabiš. Za klicat, za SMS-e pošiljati, pa za kačo igrati. Tako da, za to ga uporabljam, za drugo pa ne. Veš, kaj je, papir pa svinčnik ima ta en dražno. A veš, in tudi, če je kakšna čačka ali prečrtan, se spomnim, kaj sem takrat mislil, pa imam celo konotacijo idej, pa kaj sem s tem hotel, pa tako naprej. To je v bistvu ful dober nasvet, ker ljudje se zdaj preveč naslanjamo na ta elektronska urodja, ker obstaje nekje, da lahko prečrtaš tekst, ampak fuck, je to skrit, ne? Ja, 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 se pravim, te headeri pa footeri, vse lepo pa prav, sam, ker si pa ti neko zvezdico narediš pod spodi, napišeš, pa točno veš, kako je. Pa tudi recimo, kako razlagaš vrstni red pol, ne? Ja, po listu grabiste nalažite, kako je pesteš, pa zazgubiš nekaj. Tako, ja, imaš neki miselni proces in se ga spomneš in pol ti to odpreš vse ostalo. Tako da, jaz sem pristaš analognega, ne tako digitalnega. Evo, glede na to, da smo mali pedagoški kao, ne? Je to tudi ful dober nasvet za komike. Pišite si, ne? Dejansko si pišite. Vsi, pač, ko smo, ali pa vsaj ta moja družba, ko se veliko z njimi družim, pa sem se, pa smo delali te stvari, smo
Vsi smo rekli, ja, nujno imeti eno knjigco sabo ali pa nujno imeti nekaj z tist navdih idejo, ki jo dobiš, da jo čim prej zabeležeš, ja. Ampak bil je pa Zrnec ta prv, ki je imel pa diktafončk. In on je, mi smo, ne vem, bili na kafetu, in je sred vsega nekaj začel odkole in kva pa imaš, imam diktafon in si je dejansko je bil tok discipliniran, da si je vsako idejo, ki je dubu ali pa nek punchline ali pa joke ali pa karkol, si je snemo. Ne? In to je dobro, zaradi tega, ker velik komikov uporablja substance, ki jim zmanjšujejo kapaciteto spomina in je to zelo dobro. Ja. Zelo dobro. Ja. Zelo. Zelo dobro so te substance, ne. Ne, za spomin spravljati. Ne, pa tudi beseda, ne, na odru govoriš govorjeno besedo, ne. Ja. Recimo jaz govorim v zasavščin, ne. Ja. In meni je lažje, da se kdaj kaj posnamem, ker tu če zapišem v zasavščin ni čist isto, ne, si te naglasi. In pa pride pa ta ključen del, ki se moraš se enkrat na mest, konc mesta vsedem in vse to pol pretipkam. Ne? Ja, ja, ja. Mislim, bil sem zraven enega mladega slovenskega stand-up komika, ki si je mogel ene hitre, ki smo nekaj delali, pa je bilo treba napisati si ene zapiske in je tip pisal in pa sem malo pošpegul, ne. In je pisal kot dohtar, mislim, kot pijana kura, ki je v črni vstopila. Veš, to, jaz sploh nisem vedel, zakaj gre, on se pa še očala, je mogel pa, ni bilo, ne. Se mi zdi, da smo ta stara generacija na boljšem, ker nas so pa buzerirali v šoli in smo oceno dobili tudi iz pisave, kar je čist naumen bilo takrat, a ne? Če znaš pišati, znaš, ni važno, kako ti lepo uno črko daš, ampak toliko cajta so nas maltretirali, da se mi zdi, da ene par ta starih še zmer ful lepo pišemo. E, drugač moja stara mama, ki je bila 25 leta rojena, veš, koliko lepo je pisala. Ja, ful ja, lepo, ja, ful ja, lepo. Ja, ja. Sej, če si bil kdaj v kakšnih starejših ljudeh, penzionistih, ki grejo na banko ali pa kam, ki se morajo podpisati, koliko se to lepo podpišejo, veš, ne en čačk ali pa nekaj, ful lepo besedo, z vsako črko posebej in tako naprej. Ja, ja, pisanje, da greš malo na igro. In za smisel, da bojo zračiku šli komarje s Trumpa, da grejo. Dobro krimaš, stari. Ja, to ful me imajo rad, le pike, tle, stari, posled. Igra, špas, teater, stari, tale, kaj imate že z Riki tam tole, no? Primožic, ne? Kot pride možic, ja. Ja, to, pa je un, še ta drug možakar, bradat, ki sem ga zdaj pozabil. Kjer je še tam un iz kamenka tudi. In tudi improvizator, no? Žilavc, mislim. Ja. V glavnem, Primožic, ja. Ful igraš, ful nastopaš, se pravi, tvoje prve odrske izkušnje so bili nastopi, praviš, ne? Ja, ja, klasičen teater. Kaj je pol prehod bil pri tebi v stand-up? Veš kako, meni se zdi, da je, ko si ti mlad, veš, da ti je nekaj všeč, ne veš pa še, kaj ti je vse všeč. In zato smo mi kot teater, kot skupina igralcev, smo poskušali na začetku gledališko improvizacijo, pa smo poskusili stand-up, pa smo poskusili neko snemanje skeče oziroma nekih celot, ampak posnetih brez kakršnega kol posebenega namena ali pa pomena, tako da mi smo počas odkrivali in pol, ko vidiš, kaj ti leži, kaj ti je kul, poskušaš tam delovati, predvsem se poskušaš izobraževati. In moja generacija še ni imela glih interneta, tako da bi si pokucil pa dubu pa YouTube, vse, a ne? Ampak smo pa zato z velikim zanimanjem pa z malo več entuzijazma pa iznadljivosti iskali videokasete iz Amerike, ker je pač tam bila zibelka vseh teh stvari, ne? In neke materiale iz Zahodne Evrope dobivali, pa tako da moja pot je bila gledališče, gledališka improvizacija, stand-up. Super, stari. A se mrbit spolneš, a so bili to, ne vem, Klis pa Monty Python tudi, ali ko ste dobivali tudi na videokasetah? Veš kako, gledaliških predstav mi nismo gledali, smo jih hodili gledati, recimo v Ljubljani je bilo takrat največ tega, pa pač, ko smo hodili po festivalih po celi Sloveniji, ko so bili ala gimnazijada, ko si videl predstave drugih srednjih šol in je bilo to the best, ko ne samo, da si videl iz Koroške, iz Primorske, iz Prekmurja, ampak si tudi videl, kakšen različne načine pristope in tako naprej, ne. To je bil prvi vpliv, pol drugi je bil, da smo valjda vsi bili zaljubljeni takrat v formo skečev po televiziji, to so bili, kot si sam rekel, Monty Pythoni, pa pol pri nas bliži nadrealisti.
In to je bilo, to je bila skoraj Biblija in, in to smo, brez da bi kdo posebej izpostavljal, smo znali na pamet in smo skozi reference nekako tudi s tem vlekali. Da bi pa si prav iskal videokasete, je bilo pa v mojemu primeru, je šlo pa za stand-up, sem pa jaz dubil in sem bil takrat ful vesel, Robina Williamsa, pa mečken bolj, kot ne za hec, Richarda Pryorja, ampak to je pa, to je pa že mal bolj tudi rasno obarvan stand-up, ker je mečken bolj na ja, ja, pač, črnce delo. Ja, ja, ja. Mislim, to je super, pa a je, če greš gledat formo skeča, ne, in tudi drama, mislim, komedije, kakor jih imaš na odrih. Vse humor je humor, ne, ampak tam ga ja. Ful prikažejo, uh-huh. Pa priješ pa na Robi Williamsa, ki jih pa strela, ne, pa priješ pa na Prajerja, ki pa tako, vse to naredi skup nekak, pa izpove ja. Sebe še na to, ne, ja, ja, Baraba, ja. Dober je ja. Bil. Ja, jaz sem, recimo, če so imel, če vzamel skeče pa Monty Python, ne, so imel pač neko dimenzijo igre in ful dobrega konteksta, pa vsebine nore, začinjene s tem angliškim humorjem, ena stvar. Ne. Robin Williams je imel super humor, ampak on je bil še izjemen imitator. On je bil nor z glasovi, z dialekti, res, en mojih, bom rekel, najljubših komikov. No. Kar se pa Richarda Pryorja tiče, pa on je pa udri brigu na veselje, pa sam bam bam, ven tiča, pa toč z njim, pa vse, tudi po Koprivah. Ja, ja, to mi drboš. Ja. Kopriv je kar dost. A si se kdaj, mislim, evo, to mi lahko poveš, na začetku si se kdaj opekal, kakor si videl, aha, to je stand-up, zdaj se jaz grem to, pa priješ pa prvič na odr in se sodiš z realnostjo. Ej, prvič na odr, glih praviš, ne daleč od klele, približen 300 metrov je bil včas mladinski dom, zadružni dom, dvorana, krajevne skupnosti Vert. In tukaj smo 99. leta, se spomnim, smo pijama, javšnik pa jaz. Dobili smo se na nek nastop in smo imeli neke improvizacije, neki igranih skečev, pa smo imeli pa stand-up. In to je bil prvi stand-up, mislim, moj prvi stand-up in prvi, da sem ga tako zasledil. In ja, bila itak, da je bila trema, a ne? Itak, da so bili čiri momenti, a ne? Pa, velik, pa ni bilo veliko od stand-upa, bilo je pa zelo veliko, da sva se s pijamo, jo, mama, so fat varianta, ampak sam, da ni bilo jo, mama, ampak ej, ti pijama, on pa ej, jo, so small, tako da sva imela malo še na to. Bilo je zelo zanimivo, no? In imam v bistvu, če ima večina neke take malo slabe spomine na prvi stand-up, imam jaz ful dobre. Mislim, itak ni bilo ful dober, ampak štimo ga je bila pa ful dobra. In to je v bistvu še en ključen moment. Ne? Stari, to stand-uperi ful ne razumemo. A veš, ko priješ na odr in slišiš tišino, misliš, da je bet. Ni, stari, poslušaj. Ne, to je poslušaj. To ja. Oni dajo tebi prostor, popolno undivided attention, tako da to je sam dobro. No? Ja, to je sam ja. Cool. Res pa je, da ne smeš zmrzniti, ker pol so komorski psi, zavohajo kri in je konca. Če se imaš ti fajn, se bo tudi publika imela fajn. Točno tako. E, tukaj si vmes omenil to, jo mama so fat, pač ti je fat joke na pižamo, ja. Pa te višinske težave tvoje, ne? Mislim, niso težave, sam to je prva stvar, ki se ljudje obregnejo. To očitne stvari, stari, vse kaj, jaz sem tudi debil par dječo friz, pa roka sem izkostrija se, kaj češ, tak je life. Ja. Ampak to nasloviš in nasmete biti sram, ne? Ja. V bistvu, a si z te svoje višine delu lik ti, da si še pretiravo, a veš, ker... Ja, itak. Veš kaj, meni se zdi, da humor je zelo kompleksna stvar in ti ga lahko definiraš na tisoč načinov, ampak meni osebno je humor to, da ta prvo ti iščeš humor v sebi, pa v širši družbi, pa v mogoče nekih zelo širokih družbah, pa šele na drugih. In če lahko tukaj primerjam, Slovenci se ful radi smejo drugim, medtem ko se recimo Bosanci ful radi smejo seb. In zame je to največja širina, pa največji dokaz kakovosti posameznika, da se zna seb nasmejati, pa vseb poiskati vir humorja, šele potem lahko na drugega. Vsak mu je lahko reči, ha, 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 ti si pa grd, ali pa ha, ha, ti si pa debel, a ne. Mislim, dej sebe poglej, pa poišč tukaj nekaj, kar bi bilo zanimivo, ga obrniti na humor, povedati to, pa lahko za druge greš. Tako da, jaz sem ves čas sem izkoriščal
to svojo manjšo pakungo, zato da, da to izpostavim kot nek vir humorja. In tudi recimo zdaj pripravljam eno celovečerno predstavo Mejhan svet, ki v bistvu govorim glih, zdaj sem že toliko star, da sem neke stvari v življenju doživel, oseb, iz sebe, o sebi v določenih situacijah, skoraj sama, bom rekel, ne resnica, ampak stvari, ki so se mi dejansko zgodile v življenju in se meni zdijo blazno smešne. In potem, ko nekomu razlagam, tako na papirju mogoče reče, ja, si ti si mejhen in to je tvoje normalno življenje, ja, ampak ga dam jaz v kontekst, rata pa zelo smešno. No. Ja, ja. Pa, ne vem, kako si tukaj to ciljaš, ne boš na starejšo publiko ali tudi na mlajšo? Mislim, tako je, ne. Zdaj, jaz mislim, da te prav stand-uper ne sme ciljati na publiko, ne. On mora delati to, kar se njemu zdi fajn, kar se njemu zdi dober, ne ozirajoč se na publiko. Zdaj, dejstvo je, da se staramo, da zgubljamo že v osnovi tisto mlajšo publiko, ni pa to izključujoče. Tako da jaz tankol ne pišem za nekoga, če delam material, ki je splošen, ne pišem z mislimi, zdaj bom pa to igral največ za, ne vem, študentske klube, aha, demo za študente. Ne, jaz delam material, ki se mi zdi cool v tistem trenutku svojega lajfa in tudi to, kar zdaj delam, mislim, da bojo dobro razumeli in sprejeli tako mlajši kot starejši, definitivno se bojo pa lahko starejši bolj poidentificirali s temi stvarmi, ker ipak sem tudi jaz starejši. Ja, ja. Pač da je lažje govoriti tudi o tem, kar si že dal skozi. Tako je, tako, točno to. Ne, mislil sem to, ker sploh mlajši, ne, kakor se, bova prišli nazaj na komedijo hitro, ampak mlajši imajo kdaj probleme s tem, da so različni, drugačni, ne? Ja. Ker se iz tega pol delajo norce, ne? Ja, ja, ti ja, višina, jaz debil, to je ja, to, ne? Smo bili tarča nerbr stotih šal, ja, ne? Ja, ja, seveda izpod pasa, tako je treba. Ampak, če ti vidiš nekoga, kakor ima to okoliščino, ali pa tako zgleda pač, ali pa je rjav, ali pa črn, ali pa ja, karkol, ja, karkol, v bistvu je s tem lahko tudi na vdih. Tudi tako se da, ne? Tudi ja, seveda, se da, ne? Seveda. In to je, mislim, jaz to ful podpiram. Meni je to the best, da človek izkorišča tist, kar mu je bilo dano. Mislim, dano. A veš, zdaj, če rečeva, da bi pri nas začel Joe smeti nek stand-up pa razlagati, kako je bil črn med samimi belci, valjda, mislim, stari, se to si doživel. To je tvoja izkušnja, ti lahko o tem govoriš, a ne? Tako da, ja, jaz totalno to podpiram. To je the best, ja. Pa še ena stvar je tukaj, glih zadnji smo imeli z eni komiki en kratk pogovor in ena komičarka je rekla, da je imela težavo, ne? Ker je en tip rekel, stand-up komedija, to pa ni za ženske, tako. In tip valjda sploh ni bil smešen, sem bil jaz tudi pri nemen krat gost, yeah, ampak pustimo, ne? Fora o tem, da zakaj bi se ljudje omejevali. Je pa nujno to, da se zavedamo, kak smo, ne? In vsi komiki bolj, ko nemamo to skupno točko, da se znamo smejati tudi na svoj račun. Ja, se pravim, zame je to osnova, razumeš. Tanka je linija med komedijo pa recimo nekim žaljenjem, ker je veliko ljudi to zamena in tisti, ki nimajo neke distance ali pa znanja do humorja, jim je neko sploh v teh cajtih, ki so zelo, trenutna oblast nas zelo ščuva en proti drugmu, zelo izpostavlja stvari, ki so neprimerne, ampak zelo populistične in to pali pri določenem procentu populacije in se neke stvari tem, bom rekel, primitivcem zdijo smešne, ki niso smešne, drugi pa to obsojajo. In tudi mislim, da isto s humorjem. Ne? Če ti nekoga žalaš na podlagi njegovega videza, lastnosti in pa nekih očitnih stvari, to zame ni humor. To je zame zelo, dokaz tvojega imbecilizma. Tvojega nezmožnosti razmišljanja, ne pa nekega humorja. No. Ja, pa ta humor sodi nekako v prejšnje stoletje, ne? Ja, ja, ja. Veš, tam so delali na nekih teh, če gledaš, te kursađe oziroma recimo. A veš, to so neki stereotipi, ne? In tudi ja, recimo ja, ja, ti starejši komiki so imeli stereotipe, veš. O, ja, Slovenci, Ane Škrt, neki. Ja, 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 tako. Se pravim, recimo Ranko Babič se zdaj v grobu obrača, a ne, ki govori o kursađeh, tako da. Ne, zako, se on dobro vedo, ko dela. Ja, nisem. On je tam igral stereotip in ga potenciral v nebo. Ni pa ful ponosen na to, po moje. A misliš, da je? Ja, pa ko pol, če je ponosen, stari tip je delo, to je njegov šiht. To je res. A veš, če ti, a veš, evo, a se kdaj dobo naročil, pa si rekel, ok, hvala lepa, jaz tega nam delo.
Ja, v bistvu sem, ampak ne iz kakšnih vzgibov, da bi mogel, da bi se mogel predelevati ali pa kaj, ampak zaradi tega, ker mi, ker se nisem počutil komfortno to delati. Ja. Dobil sem kdaj kakšno naročilo od kakšnih političnih strank, sem zavračil. Se je pa že zgodil, da so me prosili, da bi nastopil kje, kjer je bila vsebina vnaprej napisana, pa mi je bilo zelo, v tistem trenutku, po mojem mnenju, ni dosegal nekih standardov tako naprej. In pa se nagreš vsega. Ja, ne gre. To... Ampak to je luksus, ki ga nimajo vsi. Kakšni v naši branži morajo delati, mislim, morajo se preživeti in grejo pač tudi kakšne take stvari delati. S tem se položnica plačuje, na kvar se ne laviš. In to v bistvu kar velik luksus, da lahko čemu rečeš, ne? Hkrati si pa s tem dviguješ tudi ceno, ker poveš svoje stališče in za čem stojiš. Ja, je. Se strinjam, ni pa vedno tako, no. Tok smo mehni, pa ta Slovenija, stari, to smo mislili zelo specifično, veš, to namest, da bi, ko veš, da vsi vse poznajo, da bi se držal nečesa, ne, ful velik ljudi neke kompromise dela, pa nekak, lej, brez veze, da gremo pustva. V to. Pustva to, ja. Ekipa, ki ste tudi bili ta prvič na stand-upu, ja. Se pravi pižama, še vedno stand-uper tudi ja, med drugim, ja, ne, ja, poleg seveda pisateljstva, prevajalstva, vodenja, vse sorte, ja. Še kak drug kukar še kar nastopa kot komik, stand-up komik? Se ti pravim, 99. leta, to je bilo, mislim, mi smo bili takrat zelo dobra družba, izhajali smo pa vsa ta poznanstva, vsi teatri, vsi nastopi, vse bom rekel, zveze, ki smo jih imeli, tudi kasneje na televiziji, so izhajali iz improvizacijske lige. Ta generacija se mi zdi, da smo se tam srečali, povohali, začutili in pol, ko smo šli naprej, je bilo ogromen stvari, ko smo delali. Mislim, še danes, recimo audicijo si prej rekel, ne, v predstavi audicija je ena, dva, tri, štiri, smo štirje, ko smo bili v improvizacijski ligi, a ne. Recimo, prej si omenil te žar legende, to vdajo, ko snemam, pist iz impro lige. Če greva nazaj, ne vem, a si tudi odpadel, ko smo delali skeče za televizijo, tam smo bili 4-5 nas je bilo iz improvizacijske lige. Če greva kakšne televizijske vdaje, ki sem jih delal, vedno ljudje iz impro lige. Tako da nekako takrat se je naredil tam en tak, ena baza ljudi, recimo, ker si rekel pižama prevajalc, ne, potem imaš recimo napotnik, če ga poznaš, on je... Še iz Ereša. Ereš Piker, kuharski, avtor kuharskih knjig, tudi v improvizacijski ligi začel. Mojca Širok, novinarka, urednica, pisateljca, v impro ligi začela. Cela plejada agrafetejovcev, Zrnec, Funklova, Tomanova, Biber in tako naprej, vsi agrafetejovci so neke osnovne korake delali v improvizacijski ligi. Tako da, meni se zdi, da je generacija do leta 2000 v improvizacijski ligi, to se pravi prvih 15 let nekako, da je bila osnova za skor vse naprej, ne bom rekel komične, ampak tudi za zelo velik stand-uperjev, ne vem, recimo od sam teh, ki se jih zdaj le spomnim, Valič je bil v ligi, Bračič je bil v ligi, Slon in Sadešna, oba sta bila, ja, Karas. Karas sta bila v ligi, tako da... Pa težki, da. Ja, težki tudi, ja. Nega vsi pozabite. Ja. Kaj več mi pove, ta tvoj nasmeh, stari, je zelo bogat. Ne, oni trije so bili celo v isti ekipi, no. Ja, sej. Oni so bili taborniki, smo jim rekli, no. Slišal sem, da so neki ful folka vlačili rad na svoje predstave, pa pol neke pike dobivali. Jah, to je water under the bridge, ali pač. Ne, ful šrok kader je, pa se da vidi, kako se smeš po moje. Ne, lej, tako je. Dejstvo je, da liga je liga, a ne? To so moštva, ki tekmujejo, a ne? In valjda takrat, ko smo tekmovali, da je prišlo do nekih
pa niti ne tenzija, ampak pač malo napetosti, kadar je zmaga pa poraz v igri. Tako da takrat smo kdaj mečkem po stranke gledali, ampak ne, nač, to je res voda daleč pod nami. Če se vrnem, no, meni se zdi, da je ta improvizacijska gledališka liga, ki je bila v Kudu France preširen, da je sproducirala ali pa združila pa potem naprej dala res ogromen ljudi, ker danes dela na področju zabave, kulture ali pa zelo specifično na področju komedije, stand-upa, pripovedovalništva, uličnih predstav, tako zelo široko, no, in tam je bil res en tak hud nabor ljudi, ki je zdaj zelo aktivnih. No. Pač najdeli ste se na kup in vili, kaj znate, ne? In pač drboljši ste bili v Sloveniji v tistem času. Ja, vlekel nas je neki nakupa, veš, to je bila Ana Monroe, bil je radio študent, bil je, pol so prišli teli tam mladi, Juš Milčinski, pa te iglujevci, ko jaz stava, Frankel, pa Vid Sodnik, pa to so vsi stare, bohinci, vsi so bili v improvizacijski ligi, veš. In ne vem, je to razlog, a je povod, a je to posledica, ampak če bi mogel iskati eno stvar, ki nam je vsem skupna, je bilo to. Plus, to je ful dobra šola, za vse apeliram, če slučajno kdo razmišlja, ko to gleda, da bi se vrgul to. Pejte probati te prvo malo improvizacijske gledališke discipline, ker vam bo tremo zbijal, dobili boste občutek za orientacijo v prostoru, poslušati, govoriti. Pa še odzivanje publike je zelo pomembno, tako da to so ABC za stand-uperja, se ti lahko naučiš v improvizacijski ligi, gledališki. Ful dober nasvet. Ja. Stari lani februarja z enim komikom iz Maribora, Blendor Sefraj, sva začela hkrati. Meni se prvi 20 nastop od kurok ta tresla, najprej sploh štenderja majka nisem zjel. Umbaraba je bil pa privizator, ne? Pa je delal act-oute na odri. Ja. Tako, fakt od začetka. In je dober komik. In stari, ja, še v Ameriki znam, za kaj se gleda tako po stran, kao, da je impro nekaj drugega kot stand-up, ne? Uh-huh. Ampak glih vse te odrske veščine, ker stand-up ni sam tekst, ko ga prepravaš, je tudi, ko ga govoriš. Ne, plasirat, pauze, pa kako se postavljaš, ja, kako s publiko komuniciraš, a slišiš tam avto, ko gre mimo, a nasloviš unega pesa v publiku. Ja. Vse to je ful važno. Ja, se strijam. In meni se zdi, da je da se prav, da se ločita, bom rekel, kad dve branže, ampak nikakor se pa ne izključujeta. In lahko sami ena drugi ful pomagata, se dopolnjujeta in še enkrat apeliram za vse, ki bi si želeli stand-upa, ne začeti sam stand-up, probite se da prvo v gledališču, prostori orientirati, navaditi na publiko, vam bo ful lažino. Pa prije svojem tekstnega značico odgovoriti, ne? Mislim, odpovedati. Na, vidiš, to je ta, rekli imam impro podlage, ne? Ne, še zmerni prepozno. Najdem besede. Še zmerni prepozno. Ma, dober, stari, da mora se zdaj prestrsen, premalo cajta imam življenje za vse, kar bi rad delo. Pustimo to. Greva naprej, evo, to, ja, zanj s Brčičem, recimo, ko so se menila glih med korona še prek spleta. Ja. Sva pogotovila eno zanimivo stvar in to, da pri Jonasi, kaj dogaja, in pri Godlari ta teden, so pisci vsi stand-up komiki. Improvizatori so šli pa že naprej. Ja, improvizatori so, imajo neke druge vdaje, ki so mogoče malo bolj osvežilna fronta, recimo na RTV-u. Klasične, ja, recimo. Pa je super vdaja, ne? Ja, ampak je bolj klasična, ne? Mislim, na RTV-u moraš vedeti, da kad delaš vdajo, da si zelo podvržen enemu, eni optiki ljudi nad tabo, ki imajo pričakovanja taka in taka in si tudi omejena, ne? Tako da meni se zdi, da te satirične oddaje ala Godler pa Jonas bi mogli imeti malo več svobode, ampak je tako, kot je. Tako da, ja, stand-uperi so avtori pri obeh oddajah. Zdaj, mogoče imajo eni več bolj proste roke, pa lahko več stvari delajo, drugi malo bolj zvezane oziroma so malo bolj omejeni z tem, kaj lahko počnemo. Ampak dejstvo je, da za tak tip oddaje ti ne moreš imeti klasičnega pisca, ker v Sloveniji ti imaš stand-uperje, imaš voditelje, imaš tudi neke, bom rekel, avtorje, pa tako, ne. Ni pa skor, da ni, ali pa lahko na prste ene roke preštejem ljudi, ki so pisci za televizijske oddaje. Ali so to sitcomi, ali so talkshowi, ali so klasične oddaje, recimo mladinske pa to, ampak prav, da bi bili ljudje samo pisci, pa da bi rekel, ok, zadnjih 10 let tip dela za to oddajo, za ono televizijo, tega pa skor ni pa nas, veš. No,
Karas pa Brečič, pa smo spet nazaj pri improvizatorjih. Ne? Ja, evo. Evo. Ja, one dva sta zelo plodna, kar se tega tiče, pa sodelujeta ne samo na televiziji, Karas tudi ogromno piše za gledališče, pa za komercijalo, to se pravi za kakšne oglaševalce ali pa za stvari, ki jih naročijo. Je pa dejstvo, ja, spet smo pri improvizaciji, hvala, hvala, spet smo pri improvizaciji, sam pravim, lej, ni to zdaj, ali bilo prej kura ali pa jajce, to je bil sam tist plec, kjer smo se najdeli in potem iz tistega šli. A gre zdaj še kdaj, da kako open mic pogledati? Grem, ampak glede na to, da nisem z Ljubljane, zelo malo hodim po Ljubljani, pa v desetko pa to hodim bolj, ki imajo te lokalne. Pa, še, pa to mi je še boljša, veš, ker je mečkom tako bolj, kakšni ljudje se mogoče malo bolj zmrznejo, ki pridejo v kakšen klub v Ljubljani ali pa kakšna stvar, ki je v prestolnici. In je kle malo lažje, tako da hodim, ampak dost manj, ker se veš, prioritete v življenju se ti spremenijo, ker se postaraš, pa tudi manj se ti da. To je jasno, ja. Ampak to sem mislil, če te kdaj prijelo, da bi šel malo na oder, a veš, ko se ja. Ti v čistem tednu kaj zgodi, pa pizda, za pet minut imam pa iz žepa zdele. Ja, ja, bi, sam pri mene malo drugače, ker mene ljudje, večina ljudi, ki ne spremlja komično sceno, mene vidi kot sam unga z televizije. In pol ne, škaj, te ljudje so bolj preprosti, ne spremljajo toliko stvari in pol vidijo v tebi samo en ksiht in te tudi tako obravnavajo in to od tebe zahtevajo. Če bi pa imel neko družbo, ki bi bila, bom rekel, poznavalska, bi pa z veselem šel pa stand-up, pa bi razumel to, ne bi to videl kot samo neki metanje ven ali pa izpostavljanje, zdaj pa hoče nekaj. Ne. Stari, če si na televiziji pa na jumbo plakatih, pa pa v lokalni gostilni pri Marjetic, so še ven meto, ali kaj, dega sratno. Ne, sam hočem reči, da pri Marjetic me ne bojo vsi gledali, kot stand-uparja. Upam, da nimate gostilni pri Marjetic. Ne, nimamo. Je pa dober ime, ja. Pri Marjetic, ta je dobra. Ja, kam pa greš v cvetličar, da? Lahko je roža, ali pa ime žensko, ne? Dobro si se spomnil. Ja, seveda. Me prime, ampak ne, bolj poredko, no, tako. Si pisec, ne? Prej si rekel, da uporabljaš ful papir pa svinčnik, ne? Pisalo. A se ful pripravljaš za svoje nastope ali se zanašaš na svoje improvizacijske znanja? Ja, moram reči, da je kar kombinacija obojega. Veliko mojih nastopov je komercialnih. Mogoče to tist, kar mene loč od klasičnih stand-uperjev, da jaz sem 75% svojega dela naredil za naročnika. To se pravi, imam nek svoj material, ki ga tudi uporabljam in nastopam z njim, ampak dost manj, kukor pa če mene pokliče Društvo ortodontov Slovenije, da ima dvodnevni seminar in da bi radi ob koncu prvega večera, ob koncu prvega dneva zvečer imeli nekoga, ki jim bo pripravil pol urce materiala o ortodontih. Ne. Zdaj, jaz pri nas ne poznam mogoče 2-3, ki bi to delal, jaz pa to zelo veliko delam. Se pravi, pišem konkretne joke, material za neko branžo ali pa priložnost. Pa se to bolj ko ne za enkratno rabo, ne? Mislim, veš kako je, tako med nama reče ne, zaradi tega, kakšni joke so univerzalni, pa ti sam spremeniš, ko sta šla židek pa nacist v gostilno, pa reče, sta šla ortodont, pa to, mislim, a veš, če imaš malo smisla, pol znaš tudi kakšne stvari prirediti, pa jih obrniti. Ohraniš tako. Jedro, ne, ohraniš jedro. Ohraniš pačno jedro, samo formo spremeniš, ne, tako da, recimo pol vsega materiala je tazga, ki se ga da ponuca, druga polovica, ki ga pa pripraviš za en nastop, je pa toliko specifičnega, da je one time only, da je za prvi zadnjič nikoli več. Sam to je ful dober, ker pol generiraš eno ogromno količino materiala, ne? Lahko, ja. Ja, v bistvu ga, ampak moraš pa paziti, ker, kot sem že rekel, Slovenija je toliko mejhna in ko z nekim materialom prideš nekomu trikrat na vpogled, bo on rekel, hvala lepa, ne rabim ga več gledati nočem, me ne zanima in posledično zgubljaš publiko na takih vstopih. Ja, ja, nažalost imamo tudi komike, ne bom točno v imenih, ampak iz 90-ih govorijo še kar iste fore, ne? Ja, ja, mislim... Pač nikoli so bili pisci očitno, ali kaj? Mislim, ja, niso sposobni sproducirati neke nove
malo so ujeti v mehurčku, malo je ta zeitgeist pa te fore. Imaš ljudi, ki se lahko furajo na imidž, na ime, na obraz in to delajo in mogoče po en stran je to bedno, po drugi stran smo jim pa lahko vsi fovš. Ker z minimalno dela dobijo to, kakor nekdo, ki se mora ful potruditi za to. Ne? Ja, ja. Ampak da so do tam prišli, so mogli pa tudi nekaj narediti, tako da to je en tak zaciklan krok. Ja. Sam ja, dejstvo pa je, da so ljudje, pa ne samo komiki, tudi kakšni pevci, igravci in tako naprej, seveda. Ki se furajo na robo z 90. Na iste stare komade še kar preigravajo, ja, super, ja, to, ja, na, to ja. Smo v slovenski glavi. In pa nam kubale, zato ki je napustno. Nagrava Kera je, ker je ne, dolga. Ne, ne, ker je ne. Dolga. Ja, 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 ja. Pa Borisa imamo še rad. Pa si si ga imel, si si se pogovoril. Ma, se se kdaj še slišva, možda ja, ja. Čisto v redu. Ja, ja. Greva nazaj. Se pravi, ti si dal že par ful dobrih na svetu komikov, te zadnje je bil ta, da sprobite še druge veščine odrske, ne? Uh-huh. Da se naučimo čim več. Ja. Ko opaziš, ko gledaš ti slovenski stand-up, da nrbol fali. Mogoče glih to, ki sva prej govorila, a ne? Kakšni ljudje so, imajo zelo švoh odrsko prezenco. In mogoče bi jim neko kilometrina na gledališču, improvizacijskem gledališču in tako naprej ful koristila, če pa tega ne morajo nočjo ali pa iz kakršnega koli razloga ne delajo tega, potem naj pa to uporabijo. Potem pa ti to uporab, pa ti to uporab kot izpostav. Fa, kako sem jaz živčan, kako mene to... A razumeš, če ne moreš se tega losati, pa da vidiš, da je to neka stvar, ki je očitna, jo pa potem ponuci, jo pa sfosiraj, pa pokaž vsem, se pa norca z tega delaj, pa potenciraj to. Ne? Tako da ta odrska prezenca, ta, ali pa odrska mirnost, ne? Ne vem, recimo, imaš ti stand-uperje pri nas, ki so dinamični in tudi sam sem en takih, jaz sem zelo težko primer. Jaz sem kot petarda, mene naprej gor, dol, pa ful imam rad stik z občinstvom, pa to, ne. Pa imaš pa kakšne, ki so pa, pa zdaj ne me narobe razumeti, ni to metla v riti zatlačena, ne. Ampak je pa mogoče tista prezenca, ki je samo pokončen, recimo, si si imel tudi ti enega tegale, kva je Jan. Krojcer. Ja. On ima zelo tak pokončen, zelo statičen stav. Ne? Pa ne bi ga zdaj rad izpostavljal kot neki, ampak ko sem jaz njega gledal, je bil on, se mi je deloval zelo mirno, zelo pokončno in tako naprej. Ne? Izkoristi to, kar imaš. A ne? Če je zate handicap to, da si na odru go boss sam, brez rekvizitev, da si razgaljen pred folkom, če to tebe tare. Ne? Pol ta strah, to anksioznost, uporab pa jo izpostav. Mislim, iz tega se norca nared, skozi govor o tem in tako naprej. Ne? Tako da to bi bil mogoče moj nasvet tistim. Ena dekelca je full fine stand-uper, pa to, ampak se je vidi, da ima težavo za svojo prezenco na odru, a ne, da še ni čist komfortna in poskuša to prikriti. Ne? In je še bolj očitno. Ne tega, izpostav to. A veš, dej, govor o tem, jaz sem drobna dekelca tukaj, se počutim razgaljena pred vami. Izpostav, nared nekaj iz tega. Ne? Ful dober nasvet in všeč mi, da si Krojcer je izpostavil, ker to je bilo nrbrž, ni bilo glih lanih si ga videl, ker tip je ful napredval v zadnjih letih. Ne, dolg časa. Zdaj skače po odri tako, stari uponaša pse in ferti. Ja, verjamo. In sem začel delati na tem, tip zelo, ja, ja. Tip zelo velik dela na sepno. Ja, ja. In je zelo dober v tem. Ja, ja. To, kar upraš. Pust kamero pri mir. Ne, tukaj imamo za tiste, ko naviste za kamero, je še sin. Ne, lej, tukaj sem pomahil tam. Že jo. Počakaj, zdaj tam pa kamero primer pusti, veš? Ok? Na, lej, klej imaš čike, pa se pet igrat. Ja, ta odrska prezenca, na eni strani imaš deadpanoce, ne, kup, v Sloveniji ga zares nimamo benga več, to čisto bil hladen in liveri počasen, pa tek si energičen in recimo tebe sem gledal še neki posnetki iz Radija 1 obstajajo. Uh-huh. Stari, ti moraš biti tam fik za majka, mahaš okrog pa skačeš. Ja, maš ti energy, ti si pravim, bombica. Ja, mene, jaz pokažem, kako se počutam. No. Dobro, razen na odru ali pa pred kameram, ko moraš igrati nek lik, ampak drugače, jaz po naravi imam mravlje v riti. In
tako kot sem ti prej rekel, govorim pa delam pa tako, kakor čutim, pa kakor se počutim. In to je skos na malo Red Bulla. Recimo, ena od mojih fizičnih prednosti je ta, da imam zelo redko mačka. In me prijatelji ne marajo, zaradi tega, ker če kam gremo, pa drug dan, ker so vsi mačkasti, pa počasni, pa tako naprej, ne, sem jaz že, kaj bomo zdaj, a gremo, a ostanemo, pa stari, še si kafeta nismo, jaz kafeta spoh ne pijam, ker ga ne rabim, a veš, ker imam, ja. Ne vem, ker sem bil mehen, sem padel Red Bull ali kva, ne vem, kaj obilik se, razumeš, sem naspidiran, sem in kdaj me frendi zaradi tega, ker... ne marajo. A ti je to kdaj koristil na snemanju tudi? A veš, ko so dolge snema... Folk misli, da 20 minut nas odaja, da se snema sam 20 minut. Nope. Ne, to je od 3 do 6 kratnik, odvisen kakšno formo ti snemaš, ampak mislim, da je Anthony Hopkins ali en od teh starih igralcev je rekel, do konca svojega življenja nočem, da mi več plačajo za nastopanje, hočem, da mi plačajo za čakanje. Ne? Snemanje, na snemanjih je vedno tako, da ti vsaj 2,5 do 3-krat tog časa, kad snemaš, čakaš za vsako stvar. Tako da, mislim, mi pomaga, ja, ampak mogoče druge dela nervozne, ki bi radi mer, pa to, ja. Mene pa kar odbiva. Tis pa energy, da? Ja, mene pa odbiva. Ker to je treba, veš, jaz sem gotovo, eno vdajo sem zdaj vodil kratko, ne, ampak energy stari, če jo ne dobiš od publike, ne, pa zdaj, ki je bilo malo meni folka v dvoranjah, je kar zajeba, ne držati ta energy gore. Je, pa veš kaj je. Pa če ga fejkaš, folk upas. Ne, itak. Preberejo te k slab roman. Ampak meni se zdi, da je to tudi nalezljiv. A veš, če si ti, če daješ nekaj od sebe, good vibrations, pa good positive energy, bo tudi prej ali slej se kdo iz okolice okužil in bo šlo to naprej. Tako da to sam pozitivno delaš, no. Se pravi, to je tudi en dober nasvet. Ne? Bod to, kar si in če se da energy, super. Ja, ni pa treba zdaj za vsako ceno, pa nekaj se ful šponati za to, da bi nekaj dal. Ne? Če nisi, jebi ga. Čeprav, a ti še imaš tist malček adrenalinčka pred nastopš na oder? Ja, veš kako je. Z leti sprašujejo, kaj pa trema, zdaj nima teč treme ali pa ne vem kva. Ne? Z leti znaš ti pohendlati to tremo, ne? Valjda je trema je zame pozitivna stvar. Ne tist, da zdaj grem pa na odr, fuck, pa bruhaš, pa se uščiješ, pa ne vem kva, ti začne uči trzati, pa prijaš gor, kada si glizde iz enega inkubatorja prelezel. Ne to, ampak to, da imaš to pozitivno napetost. A ne? Eni pravi tudi metulčki v želodcu. Trema je pozitivna stvar, dober je, da jo imaš, z leti je pa ne zgubiš, sam naučiš se jo boljš hendlati. Super, vidiš, to je tudi dober nasvet, preusmerite tremo, ne? Iz živčnosti v energy. Ja, tako. Make her work for you, to se pravi, naj trema dela za te, ne pa ti za tremo. Odlično. Stari. To je tudi globoka. Naj trema dela za vas, ne vi za tremo. Evo, zdaj prijeva na ta trenutek, kukor jaz zalaufam tlele, včer sem poslal na Facebook, ne? Ljudem ne te vprašajo, kar te imajo za vprašati. Aha, hodo. Ja, in tole zdaj le ceka. Gregor Karin sprašuje, kdaj greš letos na Kolpo? Tako kot vsak let, okrog Maringa v Nebozetja. Super, to je 14. september, tam nek. 15. avgust. Ja, točno. Daš pa ti na zadnjo cerku šel. Nisem jaz glit crkvi. Ja, se jaz tudi ne, ampak lej. Velik šmoren je pa velik šmoren. To je res. Vem pa, da je letos na soboto, ko sem gledal ene termine, so me bukirali za stand-up. Jaz sem gledal, ker mi je bilo bedno, ker pač ni, da bi ponucil še en dan med tednom delovnika, ne, ampak je vikend, tako da. Ja, takrat grem, vsak let hodam takrat na Kolpo, ja, in mi je the best, ker ne sem, da je ful lepo, ful fajn, ampak to je tudi eden redkih placov, kamor lahko grem in me ljudje ne nadleguje na vsakem koraku. No. To se mogoče tako zdaj malo pompozno sliši, ampak ko si ksih z televizije, te ljudje zelo porajtajo. V vsakmu koraku življenja in v vsakmu prostoru in se po nekem cajtu se malo naveličaš. Ali pa ne naveličaš, ampak ko greš na dopust, pa res hočeš dopusta, ne. Pa mislim dopust tako, da grem z družino, pa se imamo fajn, pa zajebamo, ne zdaj, da pol litra džina, pa gate na glavo, pa nak čez kemp teč, ne. To si ne moram več provoziti. Ja, so hit telefoni odzud. Brez skrbi.
Okay, tukaj je tako, v lokalni skupnosti so te ljudje že vajeni, da si pač normalen človek, ne? Ampak ko priješ nekam v drug kraj, pa začutiš te poglede ali kaj, teh obračenih glav. Mislim, ja, siguren, ampak se to je, se mi zdi, ker Slovenija je tako mehna, pa imamo nabor ljudi, ki se stalno pojavlja v medijih, dost mehen, da je to stvar, ki ni rezervirana samo za igralce ali pa komike, ampak za, kot sem rekel, ljudje, ki se pojavljajo. To so televizijski voditelji, pisatelji, športniki, novinari in tako naprej. Ne. Je to zelo širok in pač iz tega bazena ljudi se mi zdi, da so ali pa smo vsi dost na udaru javnosti na očeh in da je pa ne problematično. 99,9% vseh srečanj je pozitivnih, se pa najde kakšen kreten ali pa... Ja, ja, ja. Sam imaš pa tudi že prakse, da upravljaš z njimi. Ne? Ja, ja, svede. Ja, ja, ja. Ja, ja. A si kaj tuhto, da bi morbit to prepoznavnost izkoristil za kako daljši šov, monokomedijo, kaj tazga? Se pravim, zdaj le delam eno, ampak je tudi, malo so razmere na trgu so zdaj malo take, da ja. Mogoče ni, ali pa je že pase, ali pa še ne, ali pa kukarkol. Ja, ta mejhen svet bi bila moja in bo moja prva, rekel, avtorska solo stand-up celovečerna predstava. A je še zdaj ta, a veš, vmes je bil full trend, da vse karkoli je dišal po komediji, se kar rekli stand-up, ki je bil to neka vroča beseda. Zdaj imam popčuk, da se vračamo na neke monokomedije. Ne, veš kako je? To je, zgodovina prihaja v valovih, moda prihaja v valovih, človeška neumnost prihaja v valovih, vse je ena taka sinusoida. In se mi zdi, da je z nekim dojemanjem komedije tudi tako. Prej je bilo vse afne guncet, pol je bil stand-up, zdaj bo spet afne guncet in tako naprej. Dejstvo pa je, da pač ljudje so malo siti tega, malo pozabijo, pa pol spet jim je cool, pa spet malo pozabijo, pa jim je malo cool. Forme se pa skozi mešajo ena z drugo, tako da se mi zdi, da mogoče ni vse, kar je komedija zdaj stand-up, ampak da tudi forma stand-upa je mečken v zadnjih letih, ker se je toliko razširila, ker je toliko dosegljiva, ker toliko veliko ljudi to dela, ker se je tudi nivo dvignu. Se mi zdi, da se človek, da so se ljudje ne naveličali, ampak mečken imajo dost tega in zdaj bi mogoče spet kakšen klasičen gledališki. Agata Kristi predstavo, situacijsko komiko ali pa mogoče kakšne zabavne oddaje, ki snemajo skeče in tako naprej. Ne. Tako da mislim, da se to ni izpel, samo pač ljudje imajo, so za dost videli in morajo zdaj malo časa miniti, da bo spet to zanimivo. Evo, tega še prej nisva povedala, ne? Pri te tvoje nove predstavi. A uporabljaš kako strukturo pri pisanju? Ja, mislim, tako je. Ti kot avtor komičnih tekstov moraš neki research narediti. Zdaj lahko je ta research, ne da greš za 2 meseca na seminar v Ameriko, ampak pogledaš si vse epizode Seinfelda. Zame to že neka, če nekdo to res gleda, pa spremlja, pa opazuje stvari, je to že kar referenca. Ker potem ugotoviš, da so noter že samo z opazovanjem tega, dobiš neke stvari, ki so vir humorja oziroma ki so vir komedije, kot je recimo neke vrste repeticija, kot je neke vrste pretiravanje, kot je neke vrste izpostavljanje vsakodnevnih situacij v drugih okoljih in tako naprej. Tako da, ja, obstajajo neke zakonitosti oziroma neke stvari, ki se jih poslužuješ pri samem pisanju teksta in ki veš, da bojo prinesle željen učinek, to se pravi punchline ali pa komičnost. Tukaj sem bolj ciljil na daljši format. Ne? To vem, da znaš pisati in lepo, da si povedal ta orodja, ampak če gledaš, da imaš nek uvod, neke probleme, ki jih razrešuješ, pa ne greš, ne? Aha, misliš, pa nek zaključek. Dramaturški trikotnik. Ja, recimo, napiš. Če greš na Aristotela, dramaturški trikotnik, ja, ali ja. Pa kar kot drugega, se v bistvu iz te strukture so vse izdrak, ne? Ja, ja. Veš, tudi krogelo daš na trikotnik, ne? Pa ja, osim potnike, ja, ja. Pa kaj je že un? Save the Cat, 27, Pančo, ja, kukmaš, ja, ne? Ja, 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 zdaj ja, poznamo, ja. Mislim, poznamo. Volk, kukar to gleda, nerbar že malo ve tudi v strukturi. Ja, a ti, ja. Se kaj naslovno, kukar spisal svojo predstavo. Ja, ja, sem se, ampak ne za nalož. Ni bilo tako, da sem jaz zdaj vzel neko templeto, pa rekel, aha, takole mora biti, pa sem to noter dajil. Ampak z materialom, ki se mi nabira, ki ga postavljam, pol vedno določam, kaj je
kaj je potrebno za osnovo, za temelj, kaj je tist, kar lahko povem in kako se zaključuje. A ne? Je pa skoraj vsak pri stand-upu, mora biti joke ali pa story, ki ga govoriš, ali pa karkol, mora biti mini dramaturški trikotnik znotraj velike zgodbe. Tako da vsaka stvar pri stand-upu oziroma pri stand-up predstavi bi mogla stati tudi čist sama. A ne? To se pravi, joke in noter bi lahko bili samostojna predstavca, ampak zelo, zelo kratka. Ja, ja. A veš, ker glih to, kar komiki stand-up, ko zdaj delamo, veš, so te 5 minut, pa so v bistvu nametan joke, pač na začetki malo se norca sebe delaš, tako da folki pokažeš, da nisi to grozen, če sto koliko jaz, ne? Pa če tu grdo gledaš, ko jaz, no? Sploh veš, ne. Ja, se vem. To jaz sem čist mokra. Daj, šel še svoj alter ego. Bomo šli kasneje v to. Kdaj si se na zadnjo žensko napravil? En teden nazaj. Pa zadeleš? Za potrebe nastopanja, ker je scenarij upisalo. Da, to, ne, to smisel, veš, mi mečemo joke, ne? In tudi v njih 10-15 minut lahko delaš v bistvu z nekimi punči pa nekimi callbacki, pa zaključiš, ne? Ja, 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 ja. Ampak je, a veš... Pri daljši predstavi je pa neka zgodba, mora biti. Ne? Mora biti, nujno, ampak ta daljša predstava jo še zmer lahko razbijaš na ne vem, 5-6 takih malih delov, ki stojijo skupaj, ampak mora funkcionirati tudi kot skupek vseh teh delov, ne? Mm-hmm. Se to pravim, da je pri pisanju ti, ja, drž se ene forme, ampak ko ti napišeš joke, mora sam po sebi stati, oziroma pol, ko greš 2 metra stran, pa pogledaš vse skupaj, tudi to mora stati, a ne? A boš šel testirati po kosih po Sloveniji predstavo, prednje boš pelo na ode? Predstavo testiram že zadnja leta, par let, ko govorim o nekih jokih, ko jih testiram in ko vidim, da palijo, In delajo in jih uporabljam. Ne? Zdaj jih bom samo združil v eno večjo celoto, ki bo imela rdečo nit. Pač ta... Dojemanje, kako drugi dojemajo, pa kako v resnici je živeti metr pa pol visok v svetu, ki je narejen za 1,80 m. Lepo pretiravaš, višji si ko 1,5 m, ne? Ja, no, ampak se tudi svet je narejen za več kot 1,80 m. Ja, širimo se, pa večamo se. Ja. Ne, to sem mislil, a veš, Valič recimo je svoj seks šel testirati, pazi to, na Metelkovo. Ja, ja, open itak, mic. Itak. A veš, ne tako dol v Kati Sarka ali pa v Kudi tam, ne? Ja, se tam ja. Je tudi testiral, ampak Metelkova, ki je čist druga publika, ki ni njegov folk. Ja, ja, zato, siguran. Zato, da se jebeš mal, ne? Ja, ja, pa a veš, ti moraš, vedno je najboljš, da preda nekaj sfureš, da imaš worst case scenarija, a ne? To pa lahko dobiš sam, če greš v društvo upokojencev, ali pa ne vem, da greš na Zvezo borcev Slovenije razlagati vice v domobranci. Ne vem, pretiravam zdaj, ja, ja, ampak ja, ja. Pač poskušaš ekstremne okolje najdeti za to, kar ti govoriš, da vidiš, kako pa mogoče kdo reagira na to, kar ti nisi dojel ali pa predvidel. Vse predstave, ki smo jih mi delali, ali pa neki stand-up, ali pa neki igranga na odru, je tako, da ker imamo široko paleto prijateljev, ki delujejo na tem področju ali pa na podobnih, da vedno ti povabiš frende. Tudi recimo na najvišjem nivoju, v drami ali pa v špasu, no, če govorimo o komercialnem nivoju, preden smo mi šli ven s predstavo. Vedno je bilo tako, da smo vsi udeleženci pobili 3 ali pa 4 frende, ki so z foha ali pa ki tebi pomenijo, pa jih ceniš. Lahko so samo, ne vem, nek... profesor geografije, se ni važen. In te ljudje te poslušajo in ti dajo feedback. In jaz sem na ta način dobil že ful enih feedbackov, ki jih nisem pričakoval, od ljudi, za katere ne bi pričakoval, ampak je ful pomagal. Tako da, če imate material, ki ga delate, pa da bi radi malo testirali, pejte v okolja, ki so hostile environment, ki niste vi k bubrek v loju, ki niste k riba v vodi. Dejte jih testirati tako, da boste dobili ene čist čudne odzive, ampak to pomeni, da vas ne bo nič presenetati naprej, pa b, lahko dobite ful dobre ideje, da ali spremenite punchline, ali obrnete, ali pa še dogradite naprej. Ne? Tako da, to je ful dobro, to je sam fajn. Ari, in potli bo po premieri vsaka predstava na istem nivoju, se pravi, na isto visokem nivoju lahko štartaš, ne? Ne da raste počasa, veš, do 30 ponovitve, pol ja, ne boš ja. Se čist spremenila predstava, ja, ja. Mal se bo napihela s kakimi panči, ne? Ja, ja, pa veš kaj, tudi predstave se glede na aktualne tematike, ki so kakšne večje kot je življenje, se spreminjajo, a ne? Ne vem, recimo, mi smo imeli ta vikend v sklopu Ane Desetnice eno lučno predstavo, v kateri imamo
nek dim zadimimo z nekim dimom ljudi, ne? Valjda, da smo spremenili v korona dima, ne? Kar je pač zdaj larger than life, ker to je pač vsi o tem govorijo, poznajo to, tako da lahko ti tudi svoj nastop potem aktualiziraš za stvarmi, ki se dogajajo v življenju, pri nas, doma, po svetu, kjerkoli. Tako da, ja, jaz sem pristaš tega, da ti do premiere to že večkrat odigraš za frende in za tiste, ki so totalni neznanci, v smislu, da ti dajo feedback, kaj oni mislijo, kaj so oni videli, kaj njih zmotili, kaj... Veliko teh stvari rabiš, je čist brez veze. Ja, preveč na levo sedi. Ok, v redu, hvala za ta predlog. Ne, en ti pa da, zanimivo bi bilo, zakaj niste prvnemu joku rekli, da je bila žena, ne pa skos o materi. O, pa res, v partnerki, ne v materi. Ja, ne, mislim, dobiš neke stvari od ljudi, ki mogoče razmišljajo out of the box, ne pa tako, ko si ti z enim materialom obremenjen tok cajta, da kdaj že čist pozabaš, ne, pa pa en reče, a ne, sam kaj rekel, pes, o, oh, fuck, se res, pes, pa ti cel joke naredi ali pa poruši. Ja, ja. Tako da to je sam fajn, ja. Se pravi, posluši ljudi, pa izbiri točno, kjera mnenja štejejo. Ja, to pa definitivno, dober je, da za tisto glavno sito, za tisto najhujšo prizmo pogleda tvojega dela, izbereš ljudi, ki jim zaupaš. Ker potem boš lahko tudi ti, a veš, kaj je najhujiš, ker ti vidiš enega stand-uperja, ima material, je nadrkan vse, ampak ne zaupa v ta svoj material. Po domači ne govori z jajci. Če imaš pa ti, da ti imaš nek material in da ti frendi, ki so z foha, rečejo, to je dober, to pa ni dober in upoštevaš in greš 100% s tem, pa ne moreš faliti. No. Res ne moreš faliti. Tukaj so pri prijateljih, Kamal te lepo pozdravlja. Ja, lepo, ja, hvala, bodoči predsednik Slovenije, ali kako, premije. Ja, konkurence je zdaj res težka. Niti ne, mislim, ne. Vsakema 5 minut cajta zgleda lahko pride v vlado, pa mi še nismo imeli svojega Obame, tako da... Odlično, bom poslal ta posnetek, da si ja, pogledal. Basket, ne? Basket. Zagrava pa še malo na šport. Basket te sprošča. Basket mene osrečuje. Ja, to je kar hudo. Jaz po noč, kdaj preden zaspim, razmišljam, to ni normalno, ampak kakšne postave določenih moštov iz 90-ih, 80-ih let, jih pol zamenam, pa kako bi pa si v glavi vidim tekmo, kako bi igral, pa če bi bil on z unimi, pa bi on z unimi, tako. Jaz sem kar obseden z basketom. Sam to je cool, stari. Ja. Pa ga imaš še šanso zdaj igrati? Sam ženi ni všeč. Ja, ja, je, igram, vsak teden smo igrali, zdaj postkarantensko, še vedno vsak petek igram košarko, to je zdaj že 22 let. Zdaj pa, kaj je sezona lepega vremena, pa tudi kaj odzuni igramo, a ne? In te ta fizična kondicija tudi koristi nrbrž pri tvojem nastopanju? Ja, ja, siguran je boljš, če se ti dobro počutiš oziroma imaš neko kondicijo, ker stand-up je matranje. Tam ni, že ko si v dialogu v gledališču z nekom drugim, si ping-ponga ta odgovornost in pozornost in tako naprej, stand-up si ti sam go boss pred ljudmi in moraš biti natreniran, če že ne toliko fizični, moraš biti pa v psihični formi, ne? Ampak to gre z roko v roki, to izključujeta se. Ja, ja, pa na tem nivoju, ki si ti tudi ni sam en nastop na dan, ne? Decembra, ne. Če poveš, koliko nastopov smel, po moje skup ja, pademo, se, ne, mislim, ne mi poveja točnega števila, ker dokar je. Recimo audicijo, ko smo neke vrste stand-up, ko si sam na odru, ne, smo imeli 85 ponovitev v 90-ih dneh. To ni normalno. Ne, ni normalno, ampak... Mislim, kako da te žena še ni selila, stari. To itak nič ni z doma, pa tam, ko si... Ja, ka 15 tudi... plača pride. A ja? Zato. Žijo, draga. Ne bomo zdaj trnovskih pesnikov citirali, ne? Ne bomo. Ne. Ne, sam to res, ne? A veš, folk si misli, to sva glih z Babičan, zanj se imela je ful dobro povedal, ne? Folk misli bi samo zil, the best, slavo, ta dobre nastope. Sam, lej, brez ta slabega in ta hudega, ni ta dobrega. Ne, mislim, treba veliko delati, pa tudi velikrat, tako kot on prav, dobrega, pa prej sem se tudi že malo zabav z njim, on je bil tudi veliko popluvan, da je prišel na ta nivo. Ne? In se pravim, mi imamo ponovati debelo kožo in te to ne gane. Ne? So pa ljudje,
ki jih pa to prezadane, ki se nekateri posamezniki spustijo res na nizek nivo in potem te na nekem nivoju poskušajo izpostaviti, popluvati, skritizirati, ki nima nobene osnove, ampak to potegne za sabo še večjo množico kretenov, ki to povzamejo in potem imaš lahko neke težave, sploh v komercialnem smislu. A ne? Pravi ljudje, vsaka reklama je dobra reklama, vse je, ne? Sam, če se zdaj spet vrnem v Kobalu, ne? Recimo, ne? Zelo izpostavljen, pa ni to pomenilo, da zdaj pa vsaka stvar, ki bo naredil, bo pa takole igral, pa prodal, pa bojo vsi leteli gledati. Ne? Tako da, Čeprav jaz ga malo hecam, da če bi šel zdaj tip na odr, pa magar z pol ure, ne? Po moje bi razprodal po celi Sloveniji. Ješ tukaj, glih zanj smo imeli, ne bom rekel kdo, ampak ljudje iz tega foha smo imeli debato, a je zdaj le prepozen, da gre on delati predstavo z naslovom... Plagiator. Tudi ni navdušen, by the way, da te naslovom. ali je zdaj ta prav cajt? Ne? Ali što je zdaj spet? Lahko smo vsi pametni, ampak on bo mogel biti tist, ki bo to presodil. Točno pa, tako. Pa jeti ven s tem. Ne? Pa sam za sebe, gospod z mnogimi izkušnjami, ne? Ja, ja. Bo že vedel. Ne? Ja, ja, brez skrbi. Ali tukaj so naprej pri enih, ne? Recimo, tist, ko nimajo trde kože, tudi odnehajo pol. Ja, posledično ali odnehajo, ali jih pa tudi okolica toliko manj obrajta, spravo naročniki, drugi ljudje, ki odločajo o tem, kdo se bo kje pojavljal, jih tudi manj obrajta. Mislim, jaz zelo malo, relativno malo časa spremljam slovenski stand-up, pa sem opazil že ogromno dobrih komikov, kako so nehali. Ne? Kako si še leti ja, improvizatorji, ja, ja. Stari, reči o svoji karieri, kako je pač so zdaj šli nekam drugam. Ja, ja. Aš, in je škoda njihovega humorja, ampak le, jefiga, cel komplet mora biti, ne? Ja, a veš, kdaj je tudi tako, da to, kar si mi želimo, ni... Bil je en človek, ki je bil igravc, improvizator, komik, uličen igravc, in to vse, kar sem naštel, je bil perfekten. Res, enkraten, Drago Milinović, on je zdaj gozdar na Švedskem. Mislim, to ga usrečuje, rad dela v naravi, fejs drkma, vse fajn, fajn, fajn. Men je pa ena ogromna črna luknja tam, ki je bil on v slovenskem kulturnem prostoru. Ja, ja. En tak primer, no. Zanimivo je to, ja, zanimivo, ne. Ampak, da greva še malo na tebe, da si glih ti danes gost, da se samo drugih zadnje 5 minut že menil, ali da si... Ja, sam, a veš, folk ne mara, neče poslušati o meni. Po moje radi poslušajo... A da vam je še šimfala malo? Ne, zabavim se, zabavim. Ja, ja, itak. Ne, vse svoje ižem par komik, danes prešimfala, dobro je. Kje se vidiš čez 5 do 10 let, ta predstava, ko bo pol naprej? Lej, tako je. Zadnjih, mogoče ljudje ne vejo, ampak jaz sem zadnjih 10 let ogromen delu v televizijski produkciji in sicer v žanru, ki mi je najmanj ljub, ampak ki je bil pa pač aktualen za televizijo, to so bili reality šovi. Jaz sem bil ali neke vrste producent ali pa urednik na celi vrsti teh reality šovev. In ne bi zdaj izpostavljal to kot željo, da bi delal še naprej, ampak v televizijski produkciji. Tukaj bi se rad videl, bom tudi poskušal v to smer delati. Dejstvo je pa, da se pojavljajo priložnosti, ki ti jih drugi ponudijo za igranje, to se pravi za nastopanje pred kamero. In zaenkrat mi je to še cool. Še rad delam, še rad počnem, pa se mi zdi, da je dokaj uspešno, tako da tudi to ni izključujoče. To, da pa... hvala, stari. To je. To je tam, kar je levo krame, da. Ne, se je bil. Komar je bil, ja. Kao. Prej sem imel pa dva kleka, ni snemil. Ja. To me veseli in dokler mi bo cool in dokler se bom počutil v redu oziroma da bom na nekem nivoju, bom nastopil. Ampak rad bi pa večino svojega dela v naslednjih 10 letih upravil rekel, za kamero, to se pravi, produkcijo nekih televizijskih vsebin. To je super. Več nabor znanj imaš, več. Ne? Ja, ja, ja. Stari, več lahko počneš, več svobode imaš, več tako. Razumevanja imaš. Tako. In zaradi tega lahko prijel ven kvalitetne zadeve. Koliko pomembno je pa tle ekipa? Recimo, ti zdaj del tega klana Špas teater med drugim, ne? Pa drama, pa vse to, ne? Ampak to je kar močen klan v Sloveniji, ne? Mislim, ja, mislim, na žalost klan, log, so, ti ni všeč, ampak so pač, klani, ja. Ne, sedi se ti tam čist prav. So te neke skupine, ki so izredno povezane in že sam zaradi tega, ker so take povezane, so
odklonilno ali pa izločilno nastrojene do drugih. Ne. Nažalost je še vedno tudi v tem delu biznisa so naši pa njihovi. Ne. Tako da, kukorkoli to obrneš, večkrat si omenil danes težkega, ne, težko imaš svoje ljudi in to so njegovi ljudje in, in on bo svoje ljudi naprej furil, ne bo druge ljudi naprej furil. Ne. Kar jaz čist razumem. No, vse in... na panč tudi kjer ga drugega povap, ampak večinoma, če pa gledaš ta panč bazen, kakor ga je pa z dopivca, ki se ga naredila, ne? Ja. Je pa jasno. Ne? Ja, ja, ja. Mislim, točen se ve, kdo bo. Ni, ni nekih hudih presenečen vsak let na tistem programu. Ekipa je zelo pomembna, zaradi tega, ker ti moraš zaupati ljudem, s katerimi delaš. In to se vidi tudi v produktu, ali to predstava, ali to oddaja, ali je to sam en stand-up material, ali je nek tekst. Ekipa, ki je zraven, mora biti kompatibilna, se mora spoštovati, mora, mora sigurno imeti neke izkušnje ali pa vsaj nek del ekipe mora imeti izkušnje. Zato mislim, da je prišlo do teh nekih skupin. Tudi Špas teater je začel kot nek obskurni, pa je povabil ene par znancev, pa tako, ampak od takrat naprej pa pol zmeram ciljajo na najbolj, na najbolj kvalitetno možno komercialno varianto, ki jo imajo. Za, za delati stvari, ki jih pa mi delamo, je pa tako, da ko smo bili mlajši, si to delal iz zabave, iz veselja in, in, in je bilo tudi to zelo očitno. Zdaj pa zmeraj manj stvari se dela iz zabave in iz, iz takih prostočasnih vzgibov, ampak nažalost je to biznis ratu. In če že ni, da ti moraš poskrbeti zase oziroma da nahraniš svojo družino, če si del ekipe, potem je... si del odgovornosti za vse ljudi, ki so pri projektu, za vse njihove plače. A ne? In sploh zdaj v tem cajtu vsi vidimo, kakaj je kulturniška, a ne? Kaka beda, huda beda je. Valjda bomo mogli se potruditi, da čim bolj delamo, zato da preživimo tudi te zelo negotove gospodarske čase v naši branži. Ja, ja. Ampak hrati, ne, če bo pa več, fakt se je zdaj pa ekonomist ratil, konkurence, ne, bojo tudi produkti boljši, ne? Sigurno, a veš, sigurno. Špas teater je postavil nek visok menik, ne? So tudi City teater svojim predstavami, ne? Pa je, a veš, ni glih prvoligaški tok, ne? Pa so vse in super. Ja, veš, tudi težki, jaz sem bil zelo, a veš, vsi se norca z njega delamo, kak menedžer je, ne? Ampak jaz sem bil zelo hvaležen, ker pač un fura te open mic-e in to sceno po Sloveniji in imam jaz šanso nastopati. Drugače iz ulice stare, kaj bi jaz prišel kam, ne? Se popolnoma ne? Mislim, da je ful dobrih priložnosti, da se delajo boljše stvari, ker komedija, ravno komedija, mislim, da je še kar v sponu v Sloveniji, nismo dosegli še vrha. Ne, ne, ne. Imamo ne. Izjemne talente v tem, v tem bazenu, se ampak so pa še izjemno velike priložnosti. So, so. V Sloveniji, ker smo toliko mehni, obstajajo ene posebne zakonitosti, ki navaljajo za recimo neke bolj večje zahodne ali pa, ali pa Ameriko države, kjer mi vidimo nek vzorc, kako naj bi bilo, in nekak sledimo, ampak to enostavno ni možno na populaciji 2 milijona, če ti gledaš nekaj, ki je populacija 20 ali pa 200 milijonov ljudi. A ne? Predvsem gre pa tukaj za to, da napredujejo tiste stvari, ki imajo neko komercialno zaledje, kar pomeni, da če bomo mi dobro delali, se bo potem tudi to dobro prodajali, bo več vložka v tem, več ljudi bo to delali in posledično bo pol tudi nivo zrasla. Ne? Tako da gre z roko v roki, to, da veliko ljudi dela, da je konkurenca, da je fajn, ampak smo omejeni s kapitalom. Jaz sem siguran, da bi mi lahko imeli 3 Špas teatre pri nas. Sam enostavno ne bi mogli preživeti na populaciji 2 milijonov ljudi to oziroma tisti populaciji, ki hod v, v gledališča. Ne? To pa je res, ja. Omejeni smo s prostorom pa z jezikom, tudi to je malo problem. Ne? Ja, v bivši jugi je bila srbo-hrvaščina, je bilo, ne vem koliko nas je bilo, 30 milijonov ali 40, ne? Ja, tak, tak trk, ja. Tako je pa 2 milijona, a ne? Pa slovenščina. A se kaj razmišljal o nastopanju v tujih jezikih? Ja, lansko let smo, smo v nemščini nastopali, smo bili v Hamburgu na enem festivalu uličnega gledališča, pa načeloma ni bil problem, ker smo se norca delali z tega svojega naglasa. Tako da angleščina mi tudi ni tuja, smo... Smo že nastopali za British Council, smo imeli cel stand-up v, v angleščini. Sicer, kako je bilo, je druga pesem, ampak smo se pa ful potrudili. Pa, pa, kako je bilo? V angleščini? Ja, v angleščini, ne. Ampak hočem reči, da, da ja, je pa to ful težko, a ne. Ker ti najboljši humor ti
produciraš po mojem materinem jeziku. Ne? In če je tok zakompliciran, zagmen, pa za toporišičevski, kot je slovenščina, je malo težji, ker recimo že angleščina ti nudi tok enih jezikovnih možnosti, kot jezik ful dopušča več virov humorja in nekih panov, nekih dovtipov in tako naprej. Je vse slovenščina in materin jezik in se najbolj komod in varno počutimo in tudi najboljše stvari lahko potem v slovenščini delamo. Smo pa omejeni. Ne, s tem. Imamo pa to srečo, da imamo celega fuka enih nareči. To je pa fajn, ja. To je pa Gašper Bregan, živ, jo. Ja, pa Perica Jerković, ki je bil še Primorcu čas, ne, je še izkoriščil. Ja, ja, ja. Čak, kjer je zdaj Primorc še kak? Pa ne, Štajerce imaš, stari Toš Madonna. Zakon on nagre če strojane, dobro, to je za drugiči tema. Ja, predolga sveže. V glavnem, lepo se imamo, malo nas je, probamo s tem jezikom še malo pošraufati, ne? Ja, ja, ampak še zmer, pa gremo naprej, ne? Še zmer najbolj delamo v slovenščini, ne? Ja, to pa to. To je dejstvo. To, po mojem ben slovenc nam naredil tako dobrega stand-upa v angleščini, kot ga lahko v slovenščini. Oh, definitivno. Lahko je pa to challenge, da vas vidimo. Evo, izziv, ko boste posneli svojih prvih par minut v tujem jeziku, prilepte od spodaj link, bojo vsi veselo gledali, v komentar. Miha, super je bilo, najlepša hvala. Rečeva, folki še čau. Uživite. A ja, čak, kje te folk najde? To zmer pozabim. Najde? Ja, si to tam si ti... Iz petka na soboto z Šankom, ne, če te hočejo najed za korpa, ne? A ja, neč, pogooglite me, se boste nekaj najdel. Drugače, moja številka je pa na vsakem moškem skretu, na petrolih, pa na avtobusnih, pa avtocestnih postajališčih, širom Slovenije. A ja, ti si bil zančun? Ja, ja. A pol veš, kaj je Glory Hole? Ja, vem. Ja, okay, v redu, fajn. V glavnem, jaz mir pozabimo reči, share, like, subscribe, ne, kaj že to, ja, delite. Glejte nas, ja? Všečkajte nas in delite, ker to. Tisti, ki deli, dobro misli. Stari, jaz moški, a moš kaj plaču za te punchline? Pa to ni punchline, stari. Mislim, to je slogan. Ja. Za slogan, a veš, ja. To je slogan. Dobro, ajde, folk, fajn se vejte, najdete ga pa na Facebooku, pa na stand-up si, ne? Tudi, ja. Tudi. Ajde, čau. Ajde.